Spoštovani, prosim, da z minuto molka počastimo spomin na našega nekdanjega trenerja Mirana Žlogarja, ki je vodil Primorje v začetku 90-ih let. Počivaj v miru. Stavimo še enkrat domače igralce na golu, Zagovišek Jan, Itak Mateo, Jakobovič Luka, Olaj Rene, Olaj Anže, Zdanovič Amen, Hadži Luka, Dedič Haris, Gomarič, Govis, Inžener Rok in Štruka Jan. Gremo, fantje! Gremo, publika in aplauz!
Počakajte, naj izvaja! Ranješ bližje od 12. Zorko, kaj z levo jo izpi ven, zaradi pizdarije nekaj pride, ki da ne glav. Halo, ne se zaletava, gol gre, pa je dolga žoga, če si imaš čas za iti na njega. Jurman, ajde malo. Moj stranski. Jamal, ja laže, dobro nije. Ajde, Jovo, postavi se Boriše, Jovo.
Nema. Nešto je to znao. Koga je faul, če gradi tako, koga niti ni bila žoga v desni. Mu ni dal kartona, je tako, da mu ne.
Igra skoči u Osku. Igraj, šta znaš? Trči, koga znaš? Ajde, drugo ne znaš, to radi. Ajde, Jovo na stranu, Jovo! Evo, Gribovski je dobil rumeni karton, številka 77, Zlatko Gal. Griamo pubblica un applauso, tanti rapido, andiamo!
Branje, bliže, branje! Ajde, lov! Naprej, igram! Zadrži! Zadrži, ne diraj! Mir! Da si strilje laufen, dopo toplo. Na sredini, gor vrši vrš. Ajde, pridite, ajde, pridite. Se fante malo sfuggio.
Evo je aplauz. Bravo, fantje. Tako vodstvo, če bi šlo prejšlo pa zdaj, 30 gola, številka 27, Strukar, Jan, Jan aplauz.
Gosti iz Dekana so zanačili, gol je dal številka 8, Perkamen Žiga. Se opravičavam, gol je dal Mešković Kristjan.
Applausiamo anche.
Sam, gremo gore, evo ga vidite, samo A nije su pili za 5 metara. A nije su ništa. ovdje, kopri. Gdje vidite? Evo ga, kopri, tu još, evo čest.
Rok, Mija, Rok! Ma ne, ma ja, mi se zgleda dio rok. Kaj igraj! Ovo je, slušamo se to, da je Evo, druga žoga! Šli gore. Maki, Resnika, še nazaj!
Prvi karton za domačeg igralca, številka 14, Badži Luka. Ohremos aplaus. Pregonimo. Gol da Petrasena. Šulaj, Rene. Reo, Handi, Reo.
Še jedan rumeni karton pri gostih, številka 13, Floreni Klaora Mark. Radek Ganjanja, Tribomančik iz igre številka 18, Božine Devon in igra pa Zdravnik Matic. Pri gostih pa Velenjavi, v igra številka 7, Kačič Elvin in Jakomin Rok, iz igre pa Zvezdica Jakob. In še poškodba igralca številka 97, Jurman Piljan. Ajde, vrati, šajde!
Domaći, širka 15, Jedić, Haris. Prema partija se prema Vetović. Novo izjednačenje
Gol je dal številka 18, Piciga Rene. Ševerno je katon. U domačih je dobil številka 17, Bobarić Berlin. Ađo! Stani bre, stani bre! Gosti su navedeni, gol je dal številka 6, Granješ Lukas. Gremo! Questa procina se ne isplata. Ajde!
Prijavitelj domačih, u igro Silemović Ervin, iz igre pa Kuraj Anže.
iz igre Švenka Kritica, Koprivnica Roman i Uroša Učić Roman. Gremo, navijači, gremo!
izenačilo 3-3. Mati nema še jedno točko, brez gola je Izanović Amen. Gremo publika in aplauz, gremo fantje. Se njim tudi. Pađo, tu na sredini, Pađo! No. Nova menjava
gosti. Izvire Luka Osip, Hrvatska Žiga, igra pa Gordon Banjac, pa še domači. Prvi domačik u igru Pedro Franci, iz igre Šoljaja.
Tako, 20-15. Očekujemo igralce, da je zaprostimo v tem začini in ni bilo lepo. Vodili pa dobili rezultati.